V teh dneh mineva 25 let od osamosvojitvene vojne za Slovenijo. Tako je bilo videti razdejanje, ki ga je jugoslovanska vojska povzročila tudi v severovzhodni Sloveniji. V obmejni občini Gornja Radgona je padla tudi prva civilna žrtev. V pomurskem dnevniku pa se bomo povzdignili tudi v nebo, saj smo vse okrcali v potovalno košaro toplozračnega balona in uživali v prelepem razgledu. V dnevniku pa tokrat še o obletnici pobratenja Murske Sobote z Betlehemom in o javni predstavitvi knjige Mateja Tonina Upanje za Slovenijo. Bodite torej z nami.